Živjo, jaz sem Tim Novak, sem študent strojništva, ukvarjam se, v bistvu sem reli voznik, zdaj v prostem času pa tudi vodja študentske ekipe za Formula Student. Prvo z relijem sem se začel ukvarjati, ko je po 18. letu, kak sem izpit naredil. Sem pelil še svoj prvi reli. Drugače smo pa kot družina smo že ful hodili gledati dirke, ki so bilo manjša s bratom pa z očetom, smo veliko hodili. Pač ful me je povlačeno to, da pač ta adrenalin, to tisto res, kaj je tak atraktiven šport, ne. Oziroma v tej sezoni, pa že v lanski, bom ponovno pelal Opel, se pravi ADAC, Adam Rally Cup, to je v Nemčiji. V bistvu organizira ADAC in pa Opel, tak pokal za mlade voznike, vsi smo v enakih avtomobilih, tako da je zelo konkurenčen. Tako da ja, se že veselim sezone. Lanska je bila bolj taka učna, letos pa upam pač, da bo lahko tudi kakšen boljši rezultat, kot je bil lanski let. Vloga sovoznika je ful pomembna, to ga mogoče zelo veliko zapostavljajo, pač on skrbi v bistvu za vse, on skrbi za časovni karton, potem za navigacijo po samih etapah in pa seveda potem za branje zapiskov, tist, kar je tako najbolj, bom rekel, očitna njegova naloga. Mora pa tudi pač seveda sovoznik, kot sem že prej rekel, mora poznati mene, poznati voznika, pač da ve, ali me mora kdaj spodbujati, ali mora kdaj mene nazaj držati. In pač to je zelo pomembna ta interakcija, no, da se ujamemo, da potem delujemo kot ekipa. Največji trening so same dirke, imamo pa tako pred posamezno dirko oziroma pred sezono kakšen trening naredimo, kjer v bistvu organizirano zapremo cesto in pa potem tam lahko vozimo. Je pa to precej omejeno. No. Predvsem je pač problem v slovenskem reliju so finance. To je največji problem, ker smo enostavno tukaj majhen trg, da za nobenega proizvajalca nismo zanimivi. Pač samim lokalnim proizvajalcem oziroma lokalnim trgovcem pa to se niti ne splača preveč to vlagati, ker nimamo medijske pokritosti. A ne? Tako to je velik problem. Kaj jaz mislim pač, da bi, če bi imeli finance, bi lahko tudi na svetovnem prvenstvu pač po nekaj sezona, nekajšno sezono, dve učno, a ne? Namrej glih za vrh, ampak bi pa lahko po moje sem pa kjer na vrh pomešal štrenek daj na kakšni dirki, tako da. Jaz upam, kar se obetov tiče, jaz upam, da bo kdaj kaj boljš, pač da se bo zveza mogoče malo več angažirala v to, da se pač medijsko začne pokrivati to stvar. Pri nas je to največji problem, ker rečeš rally, pa sploh večina ne ve, kaj je to rally, oziroma da smo tam za ene norce, ki divjamo po cestah, a ne? Kar ni dobro, a ne? Je pa ogromno tukaj se bi dal narediti. Ja, to je pa projekt Formula Student. To se je pa v bistvu začelo leta 2015, ko je David Zupančič Valentin, prejšnji vodja ekipe, dal pobudo, zbral fante in so v bistvu začeli konstruirati. Mene so pa potem pripeljali dokaj hmal, se pravi novembra 2015 so mene pripeljali v ekipo. Predvsem zaradi tega, ker sem pač kot rally voznik in to sem bil poznan, so rekli, rabim voznika in so me pač povabili zraven. Jaz sem izziv sprejel, tako da takrat naprej sem zraven. Letos v bistvu bomo ta Ninko, ta star avto, bomo toliko štimali, da gremo na dirko na Nizozemsko z njim. Hkrati bomo izdelali tudi novega, to bo Griffin. Tako da bomo v bistvu imeli dva funkcionalna avta. Pač tekmovalni cilji so probati priti čim više. Se pravi, da bomo naredili res komplet, da bomo konkurenčni in na dinamičnih eventih, torej tam, kjer se sami imamo avtom dirka, in pa hkrat, da ne zapostavimo statičnih eventov, se pravi, teh predstavitev, cost reporta, design reporta in teh stvari. Imamo pa nekako načrtu, oziroma tudi že fanti raziskujejo pa električen avto, oziroma potencial električnega avtomobila, kako bi formulo naredili, to pa nekako računamo za naslednjo sezono, da bi imeli vsaj že koncept pripravljen, pa da mogoče lahko začnemo tudi s konstrukcijo tega avtomobila. Ta predvsem dva razloga, eden je to, da nekako splošna javnost, oziroma da splošno gre nekako bolj v to green, vse v zeleno energijo, v ekološke zadeve in pač ta elektrika ima zdaj tako cveti, ne, električni avtomobili, to zdaj je v boomu in pač to je nekako potencial tam. Kar je v bistvu z roko v roko z drugim razlogom, je pa to nekako industrija to hoče. Ne? Nekako ta formula je v bistvu platforma tudi za razvoj. Marsikaj lahko tukaj probamo, v bistvu se pa študente učimo. Tako na, moram rekel, kar konkretnem primeru.
dobimo izkušnje, zelo praktične izkušnje, in potem v bistvu imaš nek delodajalec, ima bolj izobražen kader, in zdaj, ker je vse to v razvoju, je njim interes, da mi se ukvarjamo z elektriko, da bomo na tem področju že pač nekaj vedeli, ko bomo prišli enkrat v podjetje.